Vaš predsednik je izjavil, da mu ni žal za minula 4 leta, da je bil v tej koaliciji Desus. Vi vem, da ste bil dosti krat mogoče mal nasprotnega mnenja. Kako vi gledate na tole? Ja, jaz sem prepričan, da je Janša zgubil volitve zaradi tega, ker nas ni poslušal. Če bi predsednik vlade bolj upošteval našo stranko, pa vsaj na nekaterih, lahko bi rekel, zelo oskih in skromnih področjih podprl to, kar smo se dogovorili, da bomo skupaj napravili, potem bi zmagal danes on in bil mandatar, tako pa ni.